Smo pred osnovno šolo Karmel, tukaj je višja stopnja. Zgradba je bila namenjena, je bila zgrajena leta 1928 kot rudarska bolnica. V njej je bil prvi zdravnik, oče Mikija Mustra. Leta 28 in 29 je hodil še Miki Muster v šolo v Šentjanž, zato ker šole v Karmelju ni bilo. Med vojno so Nemci okupirali naše področje in v Karmelju so Nemci zasedli to zgradbo in zgradbo, kjer sem živela jaz, zgradbo mojih staršev, to je hiša pod cesto na spodnem delu pod to zgradbo. Pred nemško zasedbo je bila to rudarska bolnica. Ko pa se je začela druga svetovna vojna, so Nemci okupirali ta del Karmelja in Karmel je bil v celoti italijanski. Ta del, te dve hiši pa sta spadali pod Nemčijo. Pojdimo pogledat še vašo rojstno hišo, ki je spadala pod Nemčijo. Ja. Tu pelje cesta proti Šentjanžu in proti in dalje v Karmel. Tukaj je moja rojstna hiša, ki je bila edina od privatnikov na nemški strani in mi smo bili zato tudi izgnani v Nemčijo. Ker so Nemci to hišo potrebovali, ker je bila ob meji in so imeli to tukaj svojo postojanko. Kje pa meja potekala, če lahko pokažete z roko? Meja je potekala, mislim, da kakih 50 metrov od naše hiše proti Karmelju. Ko smo se vrnili, je še meja stala in je bila tudi še žica in smo seveda morali biti zelo pozorni, da nismo tam hodili, ker so nekateri Karmelčani bili pa usposobljeni potem za reševanje te meje, da so jo podirali in k sreči, kot se spominjam, ni bilo nobene nesreče, da so v redu to rešili. Vem pa, da je od moje prijateljice oče, ki je živel na Strašbrku in je hodil med vojno v rudnik v Trbovlje delat in ko se je vračal, je nekega dne prestopil mejo, kjer ne bi smel in je stopil na mejo in umrl. In več je bilo takih nesreč na tem področju. Moj stari oče recimo je moja teto orala njivo na spodnem delu pod mejo, daleč stran, ampak ko sta šla drug dan branat, je vol stopil na mino in je bil poškodovan, stari oče pa je izgubil oko. To je bila tudi nesreča ob meji.